Tako na zdravje, na trdno voljo in uspešno učenje, srečno, zdravo in uspešno leto 2026 želim. Želim vam predstaviti skupnost Connect with Slovin in učni načrt za leto 2026. Ta je zasnovan kot tematska pot skozi mesece. Cilj je, da slovenski jezik in kulturo doživite na raznolik, pristen, zabaven in vključujoč način. Kakšna je struktura te skupnosti, kakšna je struktura letnega načrta? Tako vsak mesec ima svojo tematsko usmeritev. Letos smo začeli z mesecem slovenskih zgodb in prvi teden obravnavamo zgodbo o kralju Matjažu. Torej, temo spremljajo dnevne naloge, to so kratke vsakodnevne vaje za stik z jezikom na 3 nivojih. Potem imamo tematske večere, lahko je to bralni, glasbeni, filmski večer ali pogovor v živo. Ves čas imate možnost, da vprašate, če vas kaj zanima, če vam kaj ni jasno, vprašajte. Torej, omogočen je prostor za razreševanje dilem in utrjevanje snovi. Poleg tega bodo so objavljene tudi različne objave povezane z aktualno temo. Torej, kakšen je letni načrt? Januarja, kot sem rekla, začenjamo s slovenskimi zgodbami. Prvi teden Martin Krpan, prvi teden Kralj Matjaž, drugi teden Martin Krpan in tretji teden bomo pogledali Povodnega moža. Potem februarja bo izbirna tema, sami jo boste izbrali, glede na to, kaj želite, kaj potrebujete. A je to, ne vem, mogoče slovenščina v bolnišnici ali v kuhinji, slovenščina v lokalu ali v prometu, v šoli. Kar boste potrebovali, tukaj sem, da vam ustrežem, da vas vodim, da vam omogočim, da dobite to, kar potrebujete za učenje. Potem marca bo mesec Zemlje, aprila se bomo pripravljali na izpite. Torej, naloge bodo osredotočene na izpite, na izpitno osnovni ravni, na vstopni ravni in na višji ravni. Maja spet izbirna tema, junija mesec živali, julija bo izbirna tema, avgusta bo slovenščina na počitnicah, septembra se bomo spet skupaj pripravljali na izpite, oktobra izbirna tema, novembra pregled leta in decembra si bomo pogledali praznovanja v Sloveniji. Že ta december december prejšnjega leta smo obravnavali Dedka Mraza, Božička in Miklavža. Torej, zakaj sodelovati, zakaj se včlaniti v skupnost Connect with Slovin, poveži se s slovenščino? Več točk. Najprej je rednost. Ta omogoča sistematičen napredek in dosledno vadbo jezika skozi vsakodnevne naloge, tako da znanje postopoma in stabilno raste. Potem zabava. Učenje poteka preko zgodb, glasbe, filmov in pogovorov, kar znanje povezuje z doživetji in kulturo ter naredi proces prijeten, naraven in sproščen. Potem podpora. To je okolje, kjer lahko brez strahu postavljate vprašanja, razjasnite dileme in aktivno sodelujete v pogovorih in izzivih. Prilagodljivost. Lahko sodelujete po svojem tempu in interesih, izbirate teme, ki vas najbolj zanimajo, ter se vključite na način, ki vam najbolj ustreza. Lahko je to ustno, lahko je to pisno, lahko mi pošljete sporočilo, lahko objavite komentar, napišete objavo, objavite posnetek. Skratka, kar ustreza tebi, kar ustreza vam. In še motivacija, ni nezamrljiv faktor. Najbolj produktiven, najbolj aktiven udeleženec vsakega meseca bo prejel posebno nagrado slovenskega izbora. Ta bo dodala še več veselja in spodbude k učenju ter povezovanju. Recimo konec januarja bo najbolj aktivni udeleženec prejel kozarec medu, slovenskega medu iz Kočevskega roga.
Skratka, skupnost Poveži se s slovenščino, Connect with Slovin, je prostor za učenje jezika kot doživetje kulture, povezovanje v skupnosti, pa tudi zabava. Platforma Skool pa omogoča tudi en teden brezplačnega preizkušanja. Tako da dobrodošli.